Pozdravljeni v novi oddaji Prebojeno srce Slovenije. Z menoj nocoj je izjemen gost, profesor dr. Marko Pavliha, ki se je po doktoratu na prestižni kanadski pravni fakulteti McGill kalil v odvetništvu, gospodarstvu, politiki, akademski sferi in kulturi. Med drugim je bil menedžer, minister za promet, podpredsednik državnega zbora, poslanec, univerzitetni in fakultetni senator, prodekan, član sodnega sveta in predsednik ter član številnih domačih in tujih strokovnih organizacij. Je redni profesor prava na matični fakulteti za pomorstvo in promet Univerze v Ljubljani in dolgoletni gostujoči profesor ter guverner na Inštitutu za mednarodno pomorsko pravo na Malti. Je eden najvplivnejših slovenskih pravnikov in soavtor desetin znanstvenih, strokovnih in poljudnih knjig, razprav in esejev, za katere je bil večkrat tudi nagrajen. Zadnjih nekaj let aktivno sodeluje v Galilejevi komisiji v okviru znanstvenega in medicinskega omrežja, ki se ukvarja z znanostjo onkraj materialističnega pogleda na svet oziroma s postmaterialistično znanostjo. Že 32 let je poročen z Ester, s katero imata dva odrasla otroka, hči Gajo Ano in sina Benjamina. Počaščen sem, da je danes v naši družbi gospod profesor dr. Marko Pavliha. Ja, pozdravljeni torej v novi oddaji Prebojeno srce Slovenije. Povedal sem že, kateri gost je danes tukaj, tako da pozdravljen profesor dr. Marko Pavliha. Dobar dan, hvala lepa za povabilo. Dejan. Hvala za odziv, res mi je v čast, tako da verjamem, meni tudi. Ja, da bova lahko povedala kaj zanimivega za naše gledalce, gledalke. Tako da popotovanje v višjo zavest. Ne? Jaz tudi v bistvu, ko sem bil še študent medicine, sem se vedno spraševal pa, kako to, ne, samo fizično telo, ampak jaz sem vedno se zavedal, obstaja nekaj več, obstaja nekaj onkraj tega fizičnega telesa. V gimnaziji sem že začel meditirati, transcendentalno meditacijo takrat, potem leta 2008 začel z individualnim delom v psihoterapiji, potem se šolal za psihoterapeuta, tako da vedno so me zanimala ta višja stanja zavesti. Ne? In ko sva se midva prvič slišala in ko sem dejansko še malo globje spoznal, s čim se ukvarjaš, me je res fasciniralo. Ne? Pravnik, visoko izobražen, doktorat, toliko referenc, toliko, mislim, neverjetno. No? Res sem navdušen. Hvala lepa, čustva so vzajemna. Ja. Jaz sem pa prvič bral o tebi v reviji Zarja Jana in mislim, da sem se potem tudi takoj oglasil. Tako, ja. Kajti vedno se spomnim besed svojega deda, ki je rekel, da kdor besede špara kruha, strada, no, potem je pa rekel tudi še nekaj malo bolj pikantnega, ker ne smem povedati za kamere, kako bo s puncami, če bom pretirano sramežljiv. Ja, morda sva na nek način upanje, da so tudi ljudje, ki so sicer ujeti v znanost, v klasično izobrazbo, v vse pač, kar bi lahko na kratko opredelili kot materializem, ta pač je, že od Descartesa oziroma Newtona naprej, da se je vendarle možno izmotati iz tega. No. In pri meni ni šlo tako hitro, ampak vendarle imel sem privilegij, da sem imel že v času recimo otroštva na voljo mnogo knjig, med drugim tudi knjige profesora Trstenjaka. Namreč oče med drugim študiral tudi psihologijo in je imel knjige, ki so bile v tistem času skoraj da napol prepovedane. Ne? Mohorjeva založba jih je izdajala. No in takrat sem ugotavljal, kako se pravzaprav Trstenjak poglablja ne navzven, ampak navznoter. Mene sicer so privlačile teme kot naprimer raziskovanje narave, planeta, vesolja. Želil sem se biti astronaut, svetovni popotnik. Potem sem pa ugotovil, da je mnogo bolj interesantno, če je človek intronaut, če lahko uporabim besedo, ki jo je skoval znameniti Ram Dass. No in prek branja teh knjig me je vse bolj usporedno vleklo v človeka, ampak najbolj pa po nekaterih težkih preizkušnjah, vsi jih verjetno imamo, ki smo šli tako onkraj, v mojem primeru je šlo
med drugim za politično izkušnjo, ki je bila seveda tudi dobra, ampak v mnogočem boleča, pa za določene zdravstvene probleme, tudi za vsaj en karierni polom. Tako da v zadnjih 10 letih se je začelo pa zares dogajati in vreti in to je res neverjetno in zato smo mi danes tukaj. Mnogo ljudi smo mi dva spoznala prav zaradi raziskovanja zavesti in verjetno nas vse skupaj čaka še kar nekaj pustolovščin, kajti tam so resnični dokazi o nas vseh in to ne govoriva samo midva, ki nama mogoče najni kolegi, vsaj nekateri, upam, da ne večina, učita, da sva new age-ovska, kot se reče, ali ne vem, voodoo ali karkoli že. Ne, najboljši fiziki pred približno 100 leti ali malo manj so se ukvarjali s temi vprašanji od Einsteina, tako, pa Max Plancka, Heisenberga, ja, Bohr, tako je, kvantna fizika pravzaprav odpira to pot onkraj iz snovnega, iz materialnega v človekovo, oziroma ne samo človekovo, v občo zavest. Tako, torej ta kvantna superpozicija, povezljivost, ne, da res, kar narediš na eno elektron, vpliva na drugega kilometre stran, ne, in da je res vse eno na koncu, ne, in to ni v bistvu več neka iluzija, neka bajka, ampak to spoznavajo danes tudi kvantni fiziki. Ne. Spoznavajo, čeprav priznavajo, da še mnogo ne vedo, ampak hvala Bogu, jim tudi resne založbe že objavljajo takšna dela, ne brišejo več njihovih sestavkov z Wikipedije in drugod, kar se je dogajalo še do nedavnega. No in sam imam to možnost in tudi v bistvu čast, da sodelujem v tako imenovani Galilejevi komisiji, ki je poseben projekt združenja, ki se imenuje v angleščini Scientific and Medical Network, torej medicinsko in znanstveno združenje, ki obstaja že več kot 50 let in združuje raznovrstne strokovnjake, ki se ukvarjajo z zavestjo. Verjetno sem eden od redkih pravnikov, vsaj ko sem gledal po članstvu, ampak to še nič ne pomeni. Jaz mislim, da je to izrazito interdisciplinarno področje in da je celo več kot zaželeno, da smo tu zdravniki, pravniki, fiziki, filozofi, vsi. Pravzaprav vsi. Vsi, ki raziskujemo na neke ravni zavest, ki imamo tudi izkušnje, ne, duhovne, mogoče kakšna izkušnja, mogoče kako si sam doživel kakšno tako mistično izkušnjo? Moje mistične izkušnje so v bistvu na prvi pogled povsem nemistične, ampak po nekaj letih recimo intenzivnega dela na sebi z meditacijo, z jogo, z dokaj asketskim življenjem, kaj s tem recimo približno 4 nazaj sem se odločil, da ne bom več pil alkohola, nisem postal še vegetarijanec, čeprav me mika, ampak zaradi praktičnih razlogov kuhinja moje tašče, pa tudi mame in tako naprej, do tega bomo še prišli, sem začel pažati spremembe v svojem vedenju, kar pa je po moje največja mistika, torej ni mistika to, da se ti prikazujejo tuja bitja in angeli, tudi seveda, ne, in toliko boljše, ali da imaš stik že z ljudmi, ki so šli onkraj, ki so preminili, pa tudi to se dogaja, ampak da kar naenkrat odreagiraš bistveno mirneje, da tudi tistim ljudem, ki so ti hudo storili, relativno hitro odpustiš, da se dejansko začne dogajati ljubezen. Da ni to samo floskula, ne? Ljubezen, ljubezen, ampak da je to najbolj silovita sila. Tako. To se mi zdi najbolj mistično. Zdaj, seveda, če bi naše gledalke in gledalci radi slišali tudi kaj drugega, ja, kar nekaj izkušen sem imel recimo prav z stinkom, z onstranostjo, naprimer, ko mi je eden od prijateljev, v tistem času najboljših prijateljev še iz gimnazije umrl, oziroma preminil, imam rajši to besedo, zapustil telo. Sem ga nekajkrat srečal, tudi v fizični obliki, nisva nič spregovorila, ker je šlo vse tako hitro, ampak se sva si samo izmenjala na smeh, potem recimo pred kratkim,
ko se je moj stric poslovil in odšel na drugi svet, sem kasneje zvedel, da se je to dogodilo točno ob 4 zjutraj, ko sem se na drugem koncu Slovenije zbudil in ga začutil ob sebi. Pa vedel sem, da je hudo bolan, ampak ne pa, da bo šel takrat. In tako in tako. Spomnim se pa ene zgodbe iz naše družine, o kateri je potem nastala celo knjiga. Anton, napisal je moj bratranec, Damjan Stepančič, namreč star ata, jaz sem mu rekel, krata, skupaj smo živeli, to je očetov oče, mi je pravil, da ko je bil na soški fronti, zelo mlad, star je bil 17 let, nekaj takega, so bili v tavernah. No in ko so spali, je zaslišal glas, zdaj po eni varianti je bila to pokojna mama, po drugi kdorkoli, ampak nekdo ga je klical, Anton, Anton. In on je vstal, šel za tem glasom, splezal po lestvi iz taverne, še vedno Anton, Anton, hodil za tem glasom, no in čez nekaj sekund je treščilo v to taverno, granata jo je zadela in vsi ostali so bili mrtvi, on je pa preživel. Ha. In se spomnim kot otrok, zdaj se naježim, kot tole, ne, star sem bil nekaj let, ampak ko mi je ata to tako živo pripovedoval, no vidiš, že takrat mi je bilo jasno, da je nekaj onkraj. On je seveda tudi zelo veren, spomnim se prelepih trenutkov, kako sta z mamo, stari mami sem pa rekel mama, ker je rekla, jaz že nisem stara, pa je bila že kar v letih. In smo recimo ob 7. uri, ko je zvonilo v Ljubljani, v Šiški, pa se spominjam somraka, ni bilo luči, sta molila. Jaz sem zraven tisto, kar sem znal, sveti angel, varuh moj, recimo, kaj takega, ampak zopet, neverjetna energija je bila takrat v kuhni. Pa moji starši mene pravzaprav niso smeli vzgajati versko. To so bili železni časi, jaz sem letnik 62, ne. Menda me je mama na skrivaj odnesla krstiti v Plečnikovo cerkev v Šiški, zato da oče ne bi imel problemov v službi, ne. Zgodna 60 leta, ampak ja, če res pomislim, so to prvi spomini na tipanje, kaj pa je nekje druge. No in danes, ko lahko uporabim vso znanje, ki ga imam, tako kot ti, ko nama je v pomoč znanost, seveda znanost, ki ni več samo materialistična, potem so pa vprašanja za najverjetno, pa za mnoge druge, ki zahtevajo malo več, kot samo neko pričevanje, zapis, pa toliko bolj prepričljivi. Tako, tako, absolutno. Hvala. Zdaj greva na kratek premor, tako da se vidimo čez nekaj trenutkov. Dobrodošli, pozdravljeni v drugem delu oddaje Prebojeno srce Slovenije. Z menoj izjemen krasen gost, profesor dr. Marko Pavliha. Marko je dobil tudi nagrado že leta 2001 za pravnika leta. Tako da, Marko, kaj v bistvu zdaj v teh časih? Ne moramo mimo te korona krize, vsega tega, kar se dogaja. Mogoče kakšna so ta etična pravna merila, moralna tudi, a ne, glede na vse te ukrepe, vse to, kar se zdaj dogaja v tem času, no? Mogoče kakšno besedo na to temo še rečeva. Mogoče je zame še toliko bolj boleče, ker sem bil 5 let v politiki in približno vem, kaj se dogaja v tej sferi na eni in na drugi strani, ki se seveda izmenjujeta. Enkrat so eni na oblasti, drugič drugi, posledice pa nosijo ljudje. Ne? No in tisto, kar me najbolj moti, to je bil tudi razlog, da sem šel iz politike in me moti še danes, je medsebojno nagajanje. Ne? Kot ima recimo mogoče trenutna oblast željo po samodržništvu, ne? Tako ima druga stran željo po rušenju, pa žal ne opažam nekih plemenitih ciljev, ampak zgolj seveda željo po vzpostavitvi ponovne oblasti. In ta boleča delitev na levico, na desnico, na naše, vaše, domobrance, partizane, rdeče, bele, kukarko, ta je res izjemno škodljiva za naš mali narod. Ne? In ko bomo enkrat ugotovili, da bi morala tudi država delovati kot človeško telo, ki ima seveda leve in desne okončine, ampak pomagajo pri istih upravilih, ima pa eno glavo, eno zavest, bi lahko rekla, skupno zavest in skupno srce, potem nam bo bolje. Ampak tega ni.
da se ne bi res preveč spuščal v tem, kaj je prav, kaj ne, kaj niti sam ne vem, nisem epidemiolog, niti infektolog, tako da lahko pa rečem, da sem zelo skeptičen glede večine ali vseh tako imenovanih teorij zarot. Raje uporabim svoj razum, toliko je po moje še zdrav, ampak tisto, kar bi pa vsakdo moral pri sebi storiti za začetek in to je že višja stopnja zavesti, pa je, da bi se zavedal, da nima samo pravic, ampak tudi dolžnosti. In zdaj bom govoril kot pravnik ali pa kot profesor, če pogledamo recimo 14. člen ustave, govori o človekovih pravicah, ampak da so omejene lahko samo v dveh primerih. Takrat, kadar to ustava določa, recimo pripor in tako naprej, in za pravicami drugih ljudi. To pomeni, da je recimo moja pravica do svobodnega govora omejena s tvojo pravico do dostojanstva. In tako naprej. In tega ni. Ne? In, oziroma je premalo. Premalo je tudi že v osnovnih šolah, kaj šele potem na fakultetah se študentje prevečkrat tolčejo po prsih. To je moja pravica, to mi pripada. Tako odgovarjajo staršem, ne da bi vedeli recimo, da je že znameniti Cicero, ne, pravnik, retorik, tudi politik v času starega Rima, v prvem stoletju pred Kristusom in ne da bi vedel tik pred svojo smrtjo, napisal in tudi ni vedel svojo zadnjo knjigo sinu. Tudi Marku, ne, on je bil Mark, Cicero in Marku, tako da to rad povem, ne, o dolžnostih. De Officiis se imenuje, no in to je knjiga, ki je izšla tudi v slovenščini in zelo natančno govori o Platonovih kardinalnih vrlinah, o častnosti, o poštenju, vse, kar narekuje človekove dolžnosti, zelo preprosto povedano, da je boljši človek in da je pošten. In če je pošten do sebe in do drugih, da se zaveda recimo potem tudi kasneje, ko imamo praktično v vseh religijah zlato pravilo, ne stori drugemu tistega, kar ne bi želel, da on stori tebi. Ne? To ni samo krščanski izum, če lahko temu tako rečemo. To najdemo v budizmu, hinduizmu. Menda je že Konfucij govoril o tem, pa nekateri navajajo, da že prej v 700 letu pred našim štetjem tudi grški filozofi. Tako da se mi zdi, da je zdaj res obdobje, ko moramo to pandemijo izkoristiti za lastno rast. Politika bo šla svojo pot, hočemo ali nočemo, čeprav imamo seveda možnost voliti. In vsakič sproti se potem izkaže, da je ljudem vseeno, radi se pridušajo, kdorkoli je že pač na oblasti. Ko je pa treba oditi na volitvo, pa nekaj obkroži, takrat pa ne. Poglejte, kakšna je volilna udeležba pri nas. Pa ne samo pri nas, to je, se mi zdi, kar vse splošen pojav. In to je narobe, kajti ne nazadne, tudi po ustavi ima ljudstvo oblast, čeprav jo ne znamo izkoristiti. Ampak najbolj pa ljudstvo izkoristi svojo oblast, če lahko tako rečem, če ima slehernik oblast sam nad sabo. To je pomembno, ja. To je izjemnega pomena. O tem ne nazadnje posredno govori najin velik vzornik dr. Bruce Lipton, ko govori o celicah, ne? Ampak ko se celice že vedejo kot živo bitje, kaj pa je to drugega kot imeti oblast nad celicam, ker kdo pa najbolj vpliva na celice? Mi sami. Tako, z lastnimi mislimi. Mislimi, čustvi. Ki seveda sprožajo potem tako tudi hormone in vse ostale kemikalije, ne? Ampak mi smo tisti, ki to počnemo. Tako da, če bo tudi več optimizma, več samokritičnosti, več samorefleksije, sem prepričan prvič, da se bomo prej izvili iz tokratne pandemije, ker pandemije to še so bodo, se ponavljajo, ne? Na vsaki se ponavljajo, seveda virus bo, ne? Gre samo za to, da se mi čim prej navadimo na ta virus in na druge, ki bodo prišli, ne? In da ukrepimo imunski sistem, da delamo tako na je sebi, ne? Meditacija, joga, zdrava prehrana, tehnike dihanja, Wim Hof recimo je tudi eden izmed takih velikih, ne? Zdaj je bila knjiga izdana tudi v slovenščini. Tako da to so take stvari, holistični pristop je zdaj, se mi zdi, ne? Holistični pristop včasih res zveni kot malo že mantra, pridi ga, ne, radi uporabljamo to besedo celostno ali pa holistika, ampak je res. Jaz, če gledam tudi sebe,
kako sem se recimo leta nazaj zaradi ljubezni do morja, ki me je pripeljala potem tudi na obalo, pa k Primorki, ki je moja soproga že skoraj da 33 let, pa tako naprej, ampak sem se res specializiral v eno tako težko in zelo neznano pravno področje, mednarodno pomorsko pravo. Ne? Ampak danes, če gledam, seveda me to še vedno zanima, ampak danes me zanima bistveno bolj morje, pa niti ne morje na našem planetu, ampak morje kot kozmos in seveda mednarodno pomorsko pravo je samo delček tega. In to velja tudi za vse ostalo. Ali pa mogoče lažja primerjava, nujno je poznati gost, če želiš potem neko pozornost posebno posvečati posameznemu grmičku ali kjerikoli drugi rastlinici. In to velja tudi za človeka. In če razmišljamo tako, potem moramo nujno priti do spoznanja, da smo si kot čuteča bitja, ne samo kot ljudje, ampak vsa čuteča bitja, to rad pove Dalaj Lama, v bistvu tudi papež Frančišek, pa drugi modreci, ne, da smo si zelo, zelo podobna oziroma ista. In če si midva ne želiva nesreče, to pomeni, da si jo tudi drugi ne želijo. Da želimo biti srečni. In a ne bo lažje, če bomo osrečevali drug drugega, da bomo spoznali, da je v bistvu bistvo sreče čutenje osrečenosti druge tako, osebe. Ja. Sreča je, ko delimo ne, to, kar pač imamo z drugimi in ko dejansko smo dejansko hvaležni za vse, kar v bistvu tudi imamo v življenju tukaj in zdaj. Ne, in to hvaležnost širimo naprej. Ne. In tudi pravijo, recimo budisti, sem se zdaj spomnil, kako lahko človek, če ga primerjamo za svečo, ne, na tisoče drugih sveč prižge. Prižgemo, ne. Z majhnim ogenčkom, tako, ne. Tako. Pa je človekov ogen v srcu, v zavesti, kot celota, bistveno večje, ne. In ni namenjen sežiganju in žganju in mučenju, ampak je namenjen temu, da prižgemo tudi druge lučke, ki ima mogoče težave, da se prižgejo same od sebe. Ne. In jaz upam, da je tudi najino poslanstvo tako takšno, ne, da pomagava in sem optimist, še vedno, čeprav so čudni časi. Ja, čudni časi so, ampak to je tisto darilo te teme, ne, ki je zdaj nad človeštvom se zgrnila. Ne, v bistvu ravno takrat, ko imamo ljudje težke preizkušnje, ko imamo krize, takrat največ rastemo, nažalost. Ja. Ne, to vsi modreci o tem govorijo, ne, da takrat, ko je trpljenje na neki ravni za ego prisotno, takrat človek se obrne vase. Ja, krasna priložnost za razegovanje, ne? Tako. Če bi lahko uporabil to besedo, ki sem si jo zmislil, ampak menda, to sem že večkrat slišal, sam pa ne znam kitajščine, da bi to res preveril, ampak da sama pismenka v kitajščini, ki opisuje oziroma ki velja za krizo, vsebuje hkrati tudi delček za priložnost. In zanimivo, ne? Glede na to, da se je tudi ta virus domnevno začel na Kitajskem, ne? Bi lahko potem uporabili tudi njihovo modrost. Ne nazadnje, ena od modrosti, ki mi je zelo blizu, je Tao Te Ching, ne? Od Lao Tseja, ki je aktualna tudi danes, ne? Ki govori o tem, kako smo eno, ki govori o nujnosti srednje poti. Tao velikokrat omenja vodo kot nekaj magičnega, kajti če smo kot voda, se prilagajamo, pretočni, silimo v nižino, tako. Torej, če smo ponižni kot ocean, se bodo vse vode stekale k nam in seveda tistega, kar pa ne napiše, ampak sam razmišljam tako, ne, voda lahko ruši, ampak voda je lahko tudi velik graditelj. Poglejmo Postojnsko jamo, kapnike, stalagmite, stalaktite, kaj vse lepega je ustvarila voda. Ne? Tako. Torej, bodimo in človeško telo, to ti boljše veš, je sestavljeno, koliko pravijo, 70%? Ja, tam nekje 75, eni celo 80 prave vode, ne? Dejansko kakšne misli, vibracije, dejansko gojimo, ne? To seveda vpliva na vibracijo vode v celicah in seveda s tem posledično na bolezni ali na zdravje, ne? Če smo v visoki vibraciji, radost, zdravost, veselje. In zdaj, če razmišljam, ne, tole mi je zdaj prišlo na misel, ne? Zakaj je mene vedno mikalo morje oziroma voda, ampak morje je najbolj neskončna voda? Jaz se verjetno, je bil pa to neke vrste klic, seveda prek pomorskega prava in morja, da sem se zdaj začel ukvarjati s tem najbolj neskončnim morjem energije.
oceanom enosti. Oceanom enosti, oziroma bi lahko ta ocean lepo imenovala kar zavest. Ne? Tako, tako. Super, hvala. Tako da se vidimo čez nekaj trenutkov. Dobrodošli, pozdravljeni še v zadnjem, tretjem delu oddaje Prebojeno srce Slovenije. Z mano je krasen gost, profesor dr. Marko Pavliha. Sedaj v tretjem delu bova predstavila tole čudovito novo knjigo Onkraj materialističnega prepričanja. Knjiga je res prava enciklopedija, res neverjetna znanja, neverjetna modrost, starodavna in nova znanost, vse prepleteno, vse povezano. Knjigo je zelo pohvalil tudi Adrian Kezele, recimo patr dr. Karel Gržan, ne, ki je bil tudi gost v moji oddaji, Feri Lanšček, Vinko Moderndorfer. Kaj je v bistvu tisto, zakaj si se odločil napisati to knjigo? Kaj je bilo tisto vodilo? Zdaj si bom malce sposodil misel Marjana Ogorevca, ko je napisal zadnjo knjigo o magiji, pa je rekel, da je knjiga pisala njega. Da je bila to najbolj čudovita izkušnja. In zgleda, da se je tudi meni to dogodilo. Namreč, jaz sem kar 5-6 let pisal kolumno za najbolj ugleden, znan pravniški portal Jus Info. In v zadnjih nekaj letih me je zanašalo, če lahko rečem, ali pa pravilno usmerjalo v snov, ki je zdaj zajeta v tej knjigi. No in po približno 2 letih in pol me je nekaj ljudi opozorilo na to, ali ne bi bilo dobro te kolumne zaobjeti v pisni obliki oziroma v tiskani obliki. In sam sem rekel, ne, to sem že dostikrat v preteklosti naredil, kar nekaj esejističnih zbirk sem že izdal. Zdaj potrebujem nekaj drugega, neko novo celoto. No in ker so bili med takšnimi ljudmi, tudi recimo Karel Gržan ali celo Tone Partlič, ki bi človek rekel, da ga to področje toliko ne zanima, pa ga, vendar je eden najbolj oglednih naših književnikov, literatov, sem pogledal in ugotovil, da dejansko je bilo 17 kolumen že praktično napisanih tako kot poglavja v knjigi. Potem sem se začel pa, kot se temu reče, malce igrati, videti, kako bi jih ali bi jih razvrstil po kakšnem drugem vrstnem redu, pa sem gotovil, da niti ne, malo že. Potem sem dodal nekaj besednega lepila, malo več povezave, da vendarle niso to povsem samostojni esej. No in izdelek je zdaj pred vami in sem res počaščen, da so tako veliki mojstri besede, kot si jih omenil, zadnji med njih, recimo Feri Lanšček, pa prej še Kezele, to knjigo prebrali in pohvalili. No in tisto, kar upam, pa sam tudi verjamem, pa upam, da bodo to potrdili tudi bralci, pa je, da to ni več zmes posameznih kolumen ali esejev, ali citatov, ali raznovrstne modrosti, ampak da je ta zmes prerasla v spojino. Da je ta spojina neka dodana vrednost. No in če sem to dosegel, potem je moja misija res uspela. Na vzlic dejstvu, da je knjižica drobna, se moram reči. Ne? Je pa zelo bogata. Ko je išla, kako se je hitro pojavil moj ego, res za nekaj sekund, ne? Ampak ta ego mi je rekel, a samo takšna je, tako tanka je. Ne? Ja. Seveda, hvala Bogu so me potem nekateri drugi potolažili, recimo gospod Partlič, za kakšno knjigo je dobil Hemingway Nobelovo nagrado. Starec in more je tanjša knjiga. Tako, okay. Tako, ja. Nekdo mi je omenil Kojčev učbenik življenja, tako. Ki je približno te debelosti, ne da bi se primerjal s temi velikani. Ne? Ja. Ampak lahko bi pa rekel, ja, da so mi tudi takšni velikani omogočili, da sem splezal na njihova ramena in dobil čudovit razgled na prostranskost, ki jo oni še niso mogli opaziti. Namreč, če recimo vzameva kvantno fiziko, ne, precej govorim tudi o tem, da ne bi spadal samo, kot nekateri rečejo, vudujevsko ali preveč ezoterično, ne, tako znana imena kvantne fizike, kot so Planck in Heisenberg in mnogi drugi, ki sva jih že omenila, ne, so pred približno 100 leti nekako tavali v temi, zavedajoč se, da vedo veliko, ampak še vedno približno toliko kot Sokrat. Vem, da nič ne vem. Vem, da nič ne vem.
Sokrat sicer je potem veva, kako tragično končal, je moral popiti strup iz trobelike, upam, da se nam to ne bo zgodilo, ampak da bomo deležni kakšnih drugih čarobnih napojev, ki ne bodo strupeni. No. In če je ena od teh kapljic v teh napojih tudi ta knjiga, potem sem res vesel. Ampak knjiga, namen knjige je uspodbuditi delo na sebi. Tako, torej, hvala Bogu, sem zdaj že toliko star ali pa v tej fazi, da mi seveda godi ploskanje in pohvale in vse to, seveda mi godi in nič narobe, da takrat ego malo pokuka na dan, pa pravite, aha, še sem tu. Ne nazadnje je to gonilna sila človeka, da ga opazijo ljudje, da ga pohvalijo, to je ena od naših potreb. Že Maslo je v tem govoril, ne? Ampak ne pa, da bi... Ne pa, da je potem, to na vrhu, ne? Piramide. Ali da bi to celo razstavili na lastnem zidu slave. Tako. Prej si omenil eno nagrado, se hvala Bogu, teh nagrad je bilo več. Precej. Ampak ko človek doseže stopno, da mu te nagrade niso več toliko pomembne, bom fair, pa ne bom rekel, da mu iskreno, sploh niso pomembne. Ja, ampak toliko pomembne, lepo je pogledati na polico, kjer so tvoje knjige, pa diplome, pa ne vem kaj še vse. Ampak najlepše pa je, ko človek zvečer, ko razmisli o dnevu, ugotovi, sej danes pravzaprav pa res nisem nobenemu škodoval. Tako. Niti škorpiončku, ki je prilezel v hišo, niti moji soprogi, niti komurkoli. Wow. To je pa po moje že tista višja zales. No, in delati dobro, ne, je tudi to, skar Bog je rekel, ne, to je najboljši način, kako se karme osvobodimo. Mimo grede, krasen pogovor, res, kar požiral sem besede, kot sicer tudi ostale z Violeto, Bolc in vsemi, ki si jih imel do zdaj, ampak če bi me nekdo prašal, kako bi z eno knjigo, z enim stavkom opisal to knjigo, bi rekel, ja, če ne bi uporabil te skovanke razegovanje, bi rekel, bistvo človekove zavesti je, ali pa bistvo vsega je samo izboljševanje. To je bistvo prava, bistvo etike, bistvo vsega. Dalaj Lama je nekoč rekel, da če bi 8-letni otroci začeli redno meditirati, bi v eni generaciji izkoreninili nasilje. Tako. Pa ni govoril tega na pamet. Tudi Dalaj Lama je soustanovitelj inštituta za življenje življenje in razum oziroma za zavest, no, bi mind v tem primeru prevedli. In ja, to delo na sebi, ja. Potem prej, ko slej... Sočutje, ne? Sočutje, ljubezen, seveda, za vse to so pa tehnike, ki jih tudi ti poučuješ, ne? Meditacija nam omogoči, da je naša kalna voda prej ko slej potem kristalna, da so vse posede, da so te usedline lepo spravljene ali se celo razblinijo in potem še druge tehnike, da začnemo iskati odprtine, ki vodijo onkraj. Ne? In nobene potrebe ni, da čakamo na obsmrtne izkušnje ali celo na prehod onkraj. Ne? Vse to lahko doživljamo že zdaj. Ne? In zdaj v tem telesu. Recimo eden od izjemnih znanstvenikov, ki ga celen, ki pa je imel sam tudi obsmrtno izkušnjo, je Aleksander Eben, ne? Neurokirurg, ki do te izkušnje, ko je skoraj da umrl, ko je bil cel teden v komi zaradi meningitisa, ne, ki je bil torej prav privrženec materializma. Sam to pravi, profesor na Harvardu, tako, da bi njemu nekdo rekel, da zavest ni produkt možganov, ampak nečesa drugega, seveda bi ga poslal nekam. Ne. Potem se mu pa to dogodi. Danes je en najbolj glasnih zagovornikov in tudi raziskovalcev. In teh ljudi je čim več. Ne. Je vedno več. Torej, lastna izkušnja je tisto, ne, kar vsak človek rabi, ne, da se premakne onkraj. Ne. Edino, kar opažam, ne vem, če tudi ti, ampak v tej knjigi zaenkrat sem se večino lastnih izkušenj izognil, namreč zelo težko jih je obesediti. Ja, to je res. Besede so vsaka beseda močne, je, ampak vsaka beseda je vendarle samo neka koda, nek simbol, ampak mnogo tega je povedano s to pomočjo. Ne? Sej, recimo tudi Greg Braden, ki ga oba obožujeva, če lahko tako rečem, je celo knjigo napisal o teh besednih kodah.
od starih religioznih pa filozofskih tekstov, ki jih tudi v knjigi navajam, ne, od Bhagavad Gita pa do Biblije recimo, tako da upam, da bodo bralci to začutili, ne, da je v marsikakšnem stavku ali pa besedni igri, rad se z besedami igram, da tako kot recimo znani oblikovalec Aljoša Bagola, ne? Ampak glede na to, da sem kar nekaj let starejši, bom rekel, da se Aljoša rad igra z besedami tako kot jaz. Ne? Tudi čudovita knjiga o izgorelosti, ki sem jo prebral, ve, zakaj gre in zato že kuka onkraj. Super. Čas, relativni čas se nama izteka. Samo še nagradno vprašanje bova dala, ne, za naše gledalke in gledalce, tako da kar izvoli nagradno vprašanje. Dve knjigi, mislim, da ne, bomo podarili. Tako da... Ja, nagradno vprašanje upam, da ni pretežko, namreč, ker to ni moja prva knjiga. Je pa je na nek način... 41-a, ne? Ja, ja. Ampak če štejem tudi soavtorstva in seveda, če štejem kar zajetno zbirko strokovnih ali pa znanstvenih del, ki jih človek piše, če je učitelj oziroma kot profesor. Ampak moje vprašanje je, katera je bila pa moja prva knjiga o duhovnosti, ki sem jo napisal kot nekakšen učenec, osnovnošolski, gimnazijski, ampak ne dobesedno tega je mrc, bil sem starejši, o duhovnosti, o spogledovanju. Super, torej, drage gledalke, gledalci, naslov prve knjige profesor dr. Marka Pavlihe. Verjamem, da ne bo težko, boste malo pogledali. O duhovnosti, ja. O duhovnosti. Ja. Ok, hvala, res bilo mi je čast, hvala, Dejan, veliko res, veselje. Res je ta relativnost časa, ja, ne, ki je seveda dogovorna dimenzija, ampak hitro mine. Treba je spoštovati čestitke tebi za vse, kar dobrega počneš. Čestitke televiziji, najlepša hvala za povabilo in sem prepričan, da bomo še sodelovali. Absolutno. In jasno, hvala lepa gledalkam in gledalcem, da so naju prenašali. Upam, da ni bilo pretežko. Tako, hvala še enkrat. Hvala gledalke in gledalci, tako da nismo še končali z oddajami, kot ste videli. Ne? Na vašo željo smo rekli še april naredimo, tako da potem pa bo verjetno kratek premor. Tako da hvala vam, ker ste, hvala vam, ker gledate to oddajo in se vidimo prihodnič.